Če mi dovolite, bi našemu spoštovanemu uredniku predala besedo, da predstavi, kaj vse piše v tej jubilejni 25. številki. Hvala lepa. Hvala za prijazne besede. Torej, pred nami je številka 25, okrogla številka, lepa številka. Kaj opisuje? Posvečena je poplavam. Zakaj poplavam? Zato, ker je bilo lansko leto in tudi zadnjih par let kar nekaj številnih poplav v Sloveniji in smo to številko pač posvetili poplavam. Seveda pa v tej ujmi imamo še vrsto člankov, ki govorijo o pripravljenosti na nesreče, o vajah, izobraževanju, usposabljanju, ukrepih in tako naprej. V minulih letih pravzaprav kakšne velike nesreče nismo imeli, vendar to nas nikakor ne sme uspavati, da bi pozabili na to, da moramo biti vedno pripravljeni. In če samo pomislimo nazaj, se je v zadnjih 25 letih bilo kar veliko število res katastrofalnih nesreč. Recimo, zadnji orkanski veter je bil leta 1984 februarja, ko je ne vem koliko tisočev kubičnih metrov lesa podrl veter od tam gor, od Bleda, no, še malo više, pa do Brnka, vse je bilo polomljeno. Ampak taki vetrolomi in take ujme z vrtinčastimi vetrovi so kar pogoste v Sloveniji. Potem leta 1987 je bilo visoka snežna odeja, plazovi. Ampak vsako leto imamo v gorah nesreče, ki ko plazovi jemljejo življenja. In te nesreče se kar ponavljajo in se bojo še ponavljale. Zadnja poplava, res velika, obsežna poplava, je bila leta 1990. Vendar poplave imamo vsako leto, tako rekoč. In tudi lansko leto je Ljubljana imela recimo po letu 1926 največjo poplavo, ko je Vič plaval pod vodo. Zadnji večji zemeljski plaz je bil skoraj natančno pred 11 leti, ko je izpod Mangarta prihrumela lavina, zasula Log pod Mangartom s peskom, šodrom, s skalami. Ampak mi imamo v Sloveniji še vrsto plazov zemeljskih, ki stalno ogrožajo ljudi. Zadnji večji potres je bil leta 2004. Toda če danes čitate časopise, v zadnjih 4 letih je po svetu bilo 500 000 žrtev zaradi potresov. V zadnjih 4 letih. To se pravi, z te strani nam lahko prav gotovo še grozijo velike nevarnosti. Pa so še cela vrsta drugih nesreč ali ujm. Pogoste so suše, pozebe, recimo le velikih epidemij še ni bilo, pa terorističnih napadov. Pa nočem groziti, da bi se to lahko zdaj zgodilo, ampak pripravljeni moramo biti. No, bilo pa je veliko ujm ali pa neurij, ko s točo, dežjem prihrumi še veter. Te ujme so pa, čeprav malce v manjšem obsegu, pri nas tako rekoč vsakoleten pojav. In če pogledamo, kaj vse smo doživeli v zadnjih 25 letih, pa se mi zdi, da je še marsikdo uspavan, saj ni nič hudega pri nas, pa je. V reviji Ujma stalno opozarjamo na te stvari.
Med drugim je ujma tako rekoč od vsega začetka opozarjala tudi na podnebne spremembe. In kaj nam prinašajo te? Prav gotovo nič dobrega, kvečjemu slabo. Vse številnejše bodo ekstremni pojavi, na eni strani suša, na drugi strani poplava. Poglejmo, v svetu, pa tudi pri nas, je pitna voda tako dragocena in tega se ne zavedamo. Po eni strani imamo preveč vode ki nam grozi s poplavami, po drugi strani se zaloge pitne vode stalno zmanjšujejo. In kdo je kriv, da se zmanjšuje? Mi smo krivi, sami onesnažujemo. In to so stvari, na katere bi morali prav gotovo zelo, zelo pogosto in premišljeno misliti. Poglejmo lep primer za to, kako kljub opozorilom pride do tragičnih nesreč, je zdaj pred mesecem dni, še ni mesec dni, ko je v Ligurijski obali v Genovi prihrumela voda iz, bom rekel, kar iz zaledja ali iz hribov. Nihče si ni mislil, da bo v Genovi pridrla voda, da bo drla po ulicah v višini 2 metrov in odnašala s seboj življenja, avtomobile in vse sorte. Pa so bili opozorjeni, meteorologi so opozarjali na to, da bodo visoke padavine. Ljudje so bili uspavani. In da ne bomo uspavani, moramo stalno opozarjati. No, pa ne bo o tem dovolj. Še par besed o ujmi kot celoti. Začela je izhajati pred 25 leti na pobudo nekaterih posameznikov iz Uprave za zaščito in reševanje, iz Geografskega inštituta ZRC SAZU, mogoče še iz oddelka za geografijo Filozofske fakultete. Prvi glavni urednik je bil Bojan Ušeničnik, ki je žal leta 2002 preminul. Bil pa je tisti, ki je dal reviji poseben in oseben pečat, reviji, ki ji je dal tudi obliko, ki jo nosi še danes. Urejal jo je 16 let. No, v začetku je imela revija tudi odgovornega urednika, prvi je bil Stušek, gospod Stušek, drugi gospod Vikoslav Rajh, ki je danes tukaj. Potem smo to funkcijo združili, tako da je en sam glavni urednik. Vseh 25 let pa sta v uredništvu revije Ujma sodelovala in delala gospod dr. Janez Lapajne in profesor dr. Ivan Gams. Ivan Gams se žal ni mogel udeležiti današnje slovesnosti. V uredniškem odboru je ves čas sodelovalo le 15 ljudi, torej ne prav veliko v 25 letih. Danes je v uredniškem odboru 7 članov in od teh 7 članov je 5 doktorjev znanosti in že samo to zagotavlja, da je revija na visoki strokovni ravni, da ne omenjam potem vseh sodelujočih, ki so vsi po vrsti strokovnjaki, ki so pisali, še pišejo in upam, da bodo še pisali v to revijo zanimive in poglobljene članke. Mislim, da ne poznam take revije, ali pa z zagotovostjo trdim, da jo ne poznam v svetu, ki bi na tak način v celoti objela in opisovala vse nesreče in kar je povezavi s temi nesrečami od naravnih do vseh drugih na enem mestu. Na to smo lahko ponosni. Toplo pozdravljam vse udeležence, bivše in sedanje člane uredniškega odbora, vse, ki pišete strokovne članke
Ne nazadnje tudi anonimne recenzente, ki jih pa danes ne vidim prav veliko, kajti tudi ti doprinesejo lep delček k tem, da je revija res na visoki strokovni višini. Poleg tega pa moram še posebej se zahvaliti naši tajnici Tanji Novak, ki skrbi za stalne kontakte z vsemi avtorji in tudi uredi članke, da so na primeren način objavljeni. Hvala lepa.